spet 96-letnik. Brada še ni rasla, vidim. Dekleta so bila zelo, zelo... Kuz za punce ste pa že imeli, vidim. Ja, ja, evo ja. To je peč, to vem, da je peč za nekaj barve bila. Pa mnogo plastike na sebi, se vidiš, ne. Tle smo mogli malo igrati, ne. Tle je bila igra, ne. To je bolečina, to je bila res bolečina od vseh teh deklet, ki so nas pol na koncu slo uničile in pobile, če se namotam. Streljali so s puškami direkt v nas kot člane. Igral bi v spotu Mala nimfomanka. Igral bi v spotu Mala nimfomanka? Ja, takrat ste imeli tudi, vi ste imeli dober izbor ženskih igralk oziroma ženskih vlog, zmeraj v video spotih. Ja. Štrucel je bil gledališki režiser in on je to malo drgaci za... Se ti zdaj graš v enem filmu, ne? Da, tudi. Da. Zdaj sem zmotila. Koncentriram se na spot.